Spoštovane dame, gospodje, prijatelji, bom rekli sončno večernih uric kulturne dediščine, lepo pozdravljeni. Gospod Bizjak nas je zdaj dvakrat zapored popeljal čudovit svet Visokogorja, svet arheologije in zagotovo spremenil naše mišljenje, tako da bomo bodoče res vsi z veseljem ogledovali te okamenele osamelce, brskali po kartinah, gledali na plavine hudournikov in mogoče celo poslušali mukanje krav s strahom, da je kakšna padla v kakšen rudniški jašek. No, danes nam bo gospod Bizjak govoril o Valentinu Staniču. To še ni slišal o koči Valentina Staniča. Jaz kot poprečen Slovenec, več ali manj navdušen planinec, sem se par tednov nazaj prav zamislil. Veste, točno poznam kočo na 2332 metrih, nekje med Rjavino, Begunskim vrhom, pod Triglavom, Špica, tam je ta špica, ne, Vrbanova špica. Ampak, ko se zamislite o Staniču, ne, to vse koče, tako kot je bila tudi koča po Mariji Tereziji, Planika, tako je bila pred tem koča Dežman House na tem mestu, ki so jo našemu, mogoče, manj našemu, kakorkoli že, mogoče tema za naslednje predavanje, ampak postavili njegovi prijatelji Avstrijsko-nemškega združenja leta 1887, potem pa se je preimenovala po nekem Staniču, nekem župniku, ki je rad hodil v gore, pa rad imel živali, celo imel neko društvo za zaščito živali, pa rad je pisal za Slovence. No, gospod Stanič je vsekakor veliko več od tega. Gospod Stanič ima en najlepših vrhov, je imenovan po njemu, v Kamniško-Savinjskih Alpah, potem cesta, ulica v Ljubljani, pa, če se ne motim, v kanalu, kjer je služboval, pa v Minhnu, pa zopet trg v Kopru, pa mislim, da se vsako leto organizira pohod od Solkana do kanala in še in še bi lahko naštevali. Nemci ga hočejo za svojega, Avstrijci, pravijo se je bil Avstrijec, jasno, živel in rodil se je v Avstro-Ogrski in kot vsak pionir, te veste, vsak je najprej pozabljen od svojega lastnega naroda. Nemci ga imenujejo za pionirja, kako bi dejali, pionirja alpinizma. Seveda, osvojil je znani Watzmann, prvič, to nam bo povedal vse gospod Bizjak, pa izmeril višino Triglava, pa zopet male, veliki klik, kakorkoli že. To je bil velik mož izrednega pomena, ki ga premalo poznamo, vsi Slovenci ga premalo poznamo in si tudi zasluži, da bi ga v zgodovini lepše predstavili in danes nam bo svojim pričevanjem gospod Bizjak dal nekaj poseben čar in se bomo s tem tudi nekako njegovemu spominu poklonili. Spominu gospoda Staniča. Izvolite. Že gospod je omenil, da Staniča pozna neverjetno malo ljudi. Tukaj na Gorenjskem me niti ne preseneča, ampak ker sem imel predavanja po Primorskem, v Gorici, pa v Trstu, da še manj poznajo, čeprav je bil njihov rojak. Zelo dobro ga pa poznajo na Bavarskem in so ga imeli do leta 1999, se pravi, do pred 18 leti so ga imeli za svojega, da je bil Bavarc, oziroma nemško misleči raziskovalec Alp. Podpisoval se je Stani G, z G, ampak to je zaradi takratne črkarske pravde,
veste, takrat se ni vedelo, bomo pisali Š, strešico, je S, H, je kaj, C, H in tako naprej. In je na, predvsem to velja za Primorsko, Goriško in pa Beneško Slovenijo, da so nekdani priimki na Ič se piše na Ig, ne, recimo Lovrenčič in tako naprej, no. Stanič je tudi Stanik. Valentin Stanič je primer, kako nekdo nepoznan iz nič pride v sam evropski vrh raziskovalcev. On je primer, kako nepoklicani in neznani anonimneži postanejo poklicani, da postanejo poklicani za delo oziroma izvajanja nedoumljivih stvari, novih spoznanj. Prvi plenist vzhodnih Alp, to smo že omenili, to so ga imenovali nemški kronisti, alpinistični kronisti, ker ne samo teh v tem vrhu, teh, ki jih bomo nocoj videli, on je bil prvi tudi na večjem številu vrhov v Salzburških Alpah, recimo drugi najvišji vrh je tam Visoki Göll, je bil prvi, potem nekaj vrhov v Karnijskih Alpah, no, tudi on, Karnija. Torej, da je bil svetovljan pred svojim časom, ni čudno, namreč on je prišel pred, oziroma v Salzburg, iz anonimne vasi Bodrež, takratni pozabljeni deželi, kaj je bila Primorska, Kistenland pa Istra, iz pozabljene vasi v mondeno središče, svetovljansko središče Salzburg. Samo eno leto po Mozartovi smrti, ali pa dve leti po smrti cesarja Jožefa II. On je bil vržen v to vrvenje, razburkano življenje takratnih intelektualcev v Salzburgu. Začetka ni znal besede nemško. Šel je najprej na tečaj nemškega jezika oziroma tako nekakšno gimnazijo v Beljaku. Tako da so ga potem sploh sprejeli v Salzburgu. Torej, kaj je bil, da ne bi kaj pozabili? Strastni raziskovalec neznanega, dobrotnik in čudak. Vsi, ker so raziskovalci, pa dobrotniki so obenem čudaki. Največji, seveda, ker ni nikoli gledal na denar, največji slovenski razsvetljenec evropskega formata je bil on. Poznamo še druge razsvetljence tistega časa, se pravi, začetka 18. stoletja ali konec 18. pa začetek 19. stoletja. Samotni drzni alpinist samohodec, namreč on je vse te ture upravil sam, kot solo plezalec. Sodobniki mu niso zmogli slediti. Uresničevalec nemogočega in po mnenju mnogih nepotrebnega. Namreč osvajanje vrhov, plezanje po vrtoglavih grebenih, to je bilo za tiste čase nepotrebne oziroma za gospoda njegovega stanu celo grešno, kaj si on privošči. Bil nemirni duh in človek, dobri človek, daleč pred svojim časom. Sodobnik Prešerna je Slomška, ampak tudi sodobnik Barage in pa Knobleharja, to sta dva naša misionarja, ki sta eden je delal v Ameriki, drugi v Afriki, oziroma tam ob Nilu, ki je prišel prvi do izvira Belega Nila in še naprej proti Modremu Nilu. To je prvi človek, ki je uspel z merilnimi inštrumenti, to je zdaj uvod, se bomo potem fotografije pogledali, ki je uspel z merilnimi inštrumenti splezati na tri najvišje gore in simbole vzhodnih Alp. To je na Vacman, najvišja gora Bavarske. Bavarci pravijo, da je to najvišja gora Nemčije tudi, ker je sicer Zugspitze višji, ampak Zugspitze leži na meji med Avstrijo in Nemčijo. Zato pravijo Bavarci, samo nemška gora je pa Vacman, ne, zato je njihova. Potem na veliki klet Grozlokner in pa na Triglav. Vsem trem je zmeril višino. Podrobno bomo pogledali pozneje. To se že omenil, da so ga Bavarci imeli do leta 1999 za svojega
in ga imenovali prvi alpinist vzhodnih Alp. To je edini Slovenec, ki ima, po katerem se imenuje trg sredi Minhna. Edini. Edini Slovenec, po katerem se imenuje merilna naprava v nemških Alpah, ki bomo videli na fotografiji. In Slovenec, po katerem so leta 1999 ustanovili posebno nagrado Nemške planinske zveze, DAUF in tako naprej, za zasluge pri varstvu narave in okolja na Bavarskem. Edini Slovenec, ki ima dvojezično spominsko ploščo v nemških gorah, drug nima. Edini Slovenec, ki je bil član Monakovskega društva proti mučenju živali. Monakovo je staro slovensko ime za Minhen. Čas so pisali v njegovem času. Monakovo. Tako kot Salzburgo so pravili Solnograd. To je dobeseden prevod Salzburga na Solnograd. Ali pa keltska beseda Hallstatt je tudi Solnograd oziroma Salzburg. Dobeseden prevod. Slovenec, ki je zasedil prvi botanični vrt na Salzburškem. Bil je kaplan v Salzburgu, župnik na Banjški planoti, najprej kaplan, in potem stolni kanonik v Gorici. Ustanovitelj prve gluhonemnice na naših tleh leta 1838. To je bil zavetnik in zadnje upanje odpisanih gluhonemih otrok. Vemo, da so v tistih časih bili otroci, ki so bili gluhonemi, pravzaprav odpisani, ne? Ker so jih imeli, ker jih niso slišali, niso jih razumeli, so jih imeli tudi za umsko prizadete in to so bili odpisani. In on je ustanovil to gluhonemnico in postal njihov zavetnik, oziroma, ja, varuh. Potem je bil ustanovitelj društva proti mučenju živali leta 1846, prvo v takratnem avstrijskem cesarstvu. On je bil že prej član, sem že omenil, podobnega društva v Minhnu. Zakaj je Stanič še danes izjemen? Zato, ker je pred 200 in več leti počel stvari, ki so še danes izjemne. Namreč solo usponi na najvišje vrhove, potem, da se nek, si zamislite, da si danes nek župnik ukvarjal solo usponi, mislim, prvenstveni usponi, se ukvarjal z geologijo, s kameninami, z rožami, še danes nekoliko čudno gledanje. Kako so ga šele takrat gledali v Salzburgu pred 200 leti. Zato je izjemen. Njegovo življenje ima tri obdobja. Eno je Salzburško, potem je Banjška planota pa dolina in potem Gorica. Torej v Salzburgu, že omenil, je bil Stanič svetovljan, evropejec, nemirni duh in strastni raziskovalec. Po 8 letih, odkar je prišel v Salzburg, je postal eden vodilnih intelektualcev v Salzburgu, raziskovalcev. Pisal je v takratno revijo Intelligenzblatt, je pisal pesmi v nemškem jeziku, pa razprave o geologiji, o rožah in pa svoje potopise v nemškem jeziku. Po 8 letih, ko je prišel v Salzburg. Zato so ga imeli tudi za svojega. Dolga zgodba, kako smo ga oteli Bavarcem, oziroma ga oteli nam, vzeli Bavarcem leta 1999 ob 200-letnici prvega vzpona na Watzmann. Upam, da ne bom pozabil tega povedati. No, začnimo njegovo življenjsko pot. Torej, barne fotografije na tej seriji se upravičujem, ker so zelo stare, to so stari barni diapozitivi, preskenirani. Takrat, ko smo začeli s tem Staničem, smo mogli na hitro pripraviti predavanje v Minhnu o Staniču in zato so bolj skromne te fotografije. Žal takrat še nisem imel letalskih Lenarčičevih fotografij, ki jih bomo nocoj videli. To bi bilo še bolj učinkovito. Torej, njegove rojstne hiše ni več, so je predelali, prizidali, to je v vasi Bodrež je bil rojen, za temi vrati, zdaj je druga hiša. In kot, no, to je tudi plošča, tam na nekdanji njegove rojstne hiši, nekdanji, ki ni več. Torej, tile primorski izobraženci samo leta, mislim, da 200-letnici rojstva, to se pravi
1974 smo postavili to ploščo, potem pa dolgo časa ničesar. Njegove rojstne podatke oziroma podatke rojstva in smrti si lahko zapomnite po, če mehem poznate, numerologijo 1774, na zadnje pa 47, če obrnete zadnje dve številke, se pa se hit zapomnite. Toliko mimo glede. No, kot 8-letni, se pravi 6-letni, 6-letni, 16-letni dijak pride v Salzburg, v mondeni Salzburg. On je pot iz Bodreža, to je vas pri kanalu v Soči, prehodil v peš. Ne samo enkrat, 6-krat je šel, ki je šel študirati, vmes enkrat spet domov in potem, ki je imel novo mašo, je prišel domov in potem je spet šel nazaj v Salzburg in ko se je vračal, ki je bil predstavljen na Banjsko planoto, ponovno. To je, za to pot je potreboval 6 dni hoje. 6 dni. Malj peš, malj z vozovi, kolikor je pač ujel, ne, potem. In zanimivo, da so bavarski planinci, ki smo praznovali 200-letnico spona na Vacman, so organizirali peš turo iz Salzburga do Bodreža v kanalu, zanimivo. Tudi naši so poskušali, da bi to obnovili, ta spomin, ampak se ni obneslo. Ne. Po parih dneh so ljudje obupali, pa so se odprali domov. Ker to 6 dni peš ni tako malo. Ne. Tisti, ki ste v Brixen hodili s kolesom. Ne, peš. A peš to, no. Potem veste, kako je, ne? 6 dni. Torej, v Salzburgu študira filozofijo in pa teologijo. Zanima se za vse drugo, za študij bolj malo verjetno, zbira kamenine, hodi po gorah, zbira planinsko cvetje, kot kaplan na Nonsbergu, tam zraven Salzburga, uredi prvi botanični vrt na Salzburškem. Takrat je bil Salzburg še svobodno mesto, namreč to je bil čas francoske revolucije tudi, ne? To je zelo tak turbulentni čas, ker so se politične razmere spreminjale z leto v leto. Enkrat so Francozi zasedili Bavarsko, potem so šli Salzburg, so šli ven. Tem, tole mesto Berchtesgaden, v Berchtesgadenskih Alpah, je bilo nekaj časa spadalo pod Salzburg. In še danes vidite, če pogledate zemljevid te dežele, Berchtesgaden, vidite, da je to en tak jeziček iz nemške države, ne, noter na Salzburgu. Salzburg je bil šele leta 1815, se mi zdi, 1850, po Dunajskem kongresu leta 1815 po tistem je bil priključen Avstriji, ne, cesarstvu, avstrijskemu cesarstvu. Prej dolga stoletja bil samostojen, tudi zaradi Salzburške nadškofije, ki vplivala tudi na naše kraje, kot veste. V zadju vidite slavni Vacman. Vacman, najvišja gora Bavarske, tudi sveta gora Bavarske, z veliko legendami, številnimi legendami, tako kot naš Triglav, pa tako kot Veliki Klek. No, to je še ena z planine. Mali Vacman, pa Veliki Vacman, torej normalni. Normalni pristop je tukaj v zadju je koča Vacmanhaus, to je vrh. Od tam se šele začne najtežji del po grebenu, ki je odrezan na obe strani, tako 1000 metrov na vsako stran, se še najtežji dostop na glavni vrh Mittelspitze, se pravi srednji vrh, tega je takrat leta 1800 Stanič preplezal sam. No, to je slovito Kraljevsko jezero pod Vacmanom. Tam zgoraj je ta najvišji vrh, Mittelspitze,
dostop je pa tam zadnji strani, ne, s te strani je nekoliko spačena podoba. Ma pa Vacman največjo od leve proti desni, največjo vzhodno steno, vzhodni Alp. Triglavska severna stena je druga, takoj za Vacmanom. Ja, začelo se je leta 1999, oziroma že 1998, se moram popraviti. Takrat smo dobili namig z našega zelo prijateljskega narodnega parka Berchtesgaden, če bi se želeli, če bi želeli sodelovati pri pripravi in potem pri izvedbi 200-letnice prvega vzpona na Vacman. Potem smo bili skupaj z gospo Tatjano Tanjo Petralin Neumajer, ona je doktor fizike, živi na Bavarskem. Ona se je največ trudila, da je dokazala, da je bil Stanič Slovenec. In ko smo potem naredili prve plakate ob tej 200-letnici, smo tudi napisali, tam smo jih prepričali, da so pisali Stanič s črne strešico. In nekje v tekstu je tudi pisalo, da je bil doma iz Posočja oziroma tam blizu kanala v današnji Sloveniji. Ne, to, tako da smo nekaj le prebili to miselnost. Moram pa povedati, da so Bavarci izredno široki ljudje. Niso tako zadrti kot recimo naši Korošci. Izredno široki, tudi povedal kasneje. In takrat v teh pripravah oziroma teh slovesnostih 200-letnici, ki so bile leta 1999, namreč zakaj? Zato, ker smo takrat vsi mislili, leta 98 smo to pripravljali, da je bil Stanič na vrhu leta 1799. Potem je pa gospa Petrlinova našla v onih arhivih, da to ni bilo leta 1799, ampak leta 2000. Ampak priprave, proslave, to so bili že vse v teku. Slavnostna akademija, govorci, predsednik deželne vlade, minister za okolje, naš minister za okolje, takrat bi bil Pavel Gantar, je bil zelo naklonjen temu. Vse je bilo že preštiman za te preditve. In smo povedali temu mojemu kolegu, direktor Narodnega parka Berchtesgaden, dr. Cirl, vse kot ti Hubert, nekaj je narod, ne, to bo drugo leto, ne, ne letos 99. Prav se vse, bomo pa dve leti praznovali se z vse, ne, to je ta bavarska široko, široko grudnost, pa flegma. No in takrat je takrat sta o Staniču snemali vsaka svoj film, tudi dve televiziji, slovenska in bavarska, vsak svoj film o Staniču. Tale na levi strani, to je bavarski Stanič, ta na desni je pa naš Stanič. Našega je snemala Marjeta Keršic, Svetelova, svojo ekipo takratno, ki se je spomniti iz oddaje Gore, Gore in ljudje. Ja. No, to je naš Stanič. Isti dan smo odkrivali ploščo, šli tudi na vrh, smo jo gledali, kako so snemali, kako so se matrali. Razlika v tem je bila samo ta, mečkena razlika, da je naša ekipa je morala vse stvari nositi na hrbtu, vse kamere in tako naprej. Nemško ekipo je pa pripeljal helikopter, sproti jim je spuščal v teh strminah opremo, tako da niso veliko trpeli. Naši so se bolj pomujali. No, takrat, se pravi leta 1800, je Stanič stal na tem vrhu, pred vrhu, tule spodaj. To je Nordeg, malo prej je taka široka plošča, do katere je do takrat prišlo že mnogo obiskovalcev. Nordeg je takšen zelo, ni težko dostopen. Od tam naprej se pa začne ta prepadni greben, ki ga vidite tu spodaj, mislim tu na levi ta greben. Tle odrezan, tam odrezan, pa je pa še ta strm skok, ki je danes zavarovan z iglenicami pa klini, ne, in takrat Stanič pa ni imel ničesar. In mnogo se jih tudi tule obrne, ne. Tule se jih obrne, ker ne upa naprej, čeprav ni danes nobenih nevarnosti več, ne, se je vse zavarovano. Ampak zdaj si predstavljate Staniča,
ko je šel sam na ta vrh, v kateri ni imel nobenih podatkov, nosil je merilno mizico, merilne inštrumente. Tam je krilil, to je potem sam pisal, oziroma tisti, ki so obstali na tem predvrhu, so molili, da gospod ne bi padli v globino. Ne. Tudi Stanič je napisal, da ga je bilo celo pot strah, da ne bi omahnil v to globino, ne, na eno ali na drugo stran. Ampak svojo trmo je prilezel na ta najvišji vrh in potem izmeril višino. To je bilo takrat legendarno dejanje, ne. To je bila legenda. Stanič je postal legenda s tem sponom, prvim sponom na Vacman. No, to smo ob na videzni 200-letnici 1999 skupina nemških pa naših planincev na vrhu. No in ta plošča levo, ta je taka strma, no, ampak nič posebna, ne, se je zavarovana, ampak jaz se samo čudim, ko sem šel po tem grebenu pa na vrh, kako je Stanič zmogel to. To je neverjetno. Neverjetno. No, na tej skoči smo takrat, leta 1999, odkrili spominsko ploščo, odkrila svoje dva direktorja, Triglavskega parka pa Berchtesgaden. To je na koči Watzmannhaus, pod vrhom Watzmana. To je bila tudi lepa kulturna prireditev. V tej koči je oskrbnik uredil tudi Stanićev kotiček, slovensko zastavo, to so še nekaj let hodili potem Slovenci, pa vsake, ki še slika dal, s spominskimi fotografijami tudi od Stanića. Potem je imel, mislim, da je imel dve ali tri leta tudi slovenski meni v tej koči, ne, z jedmi, značilnimi za Posočje. Mislim, da je bila jota, pa briška vina, pa še nekaj, ne, take stvari so imeli v tej koči. Zelo zanimivo. Ta plošča, to je edina plošča slovensko-nemška v nemških gorah. Mislim, spominska plošča, kakšnemu Slovencu v nemških gorah dvojezična. Takrat je plačalo ministrstvo za kulturo, ima dve besedili, nemško in slovensko. Vidite, to je slovensko, nemško, prvo pristopnik in tako naprej. Ministrstvo za kulturo Slovenije. Zdaj pa zgodba o te plošče, ne. Kakšno trpljenje smo imeli, da smo jo sploh spravili na Watzmannhaus oziroma na pravo mesto v pravem času, tisti dan, ki je bil določen že v prospektu, da bo odkritje plošče. Ploščo je delo, oziroma ta relief, pa tudi samo ploščo je delo akademski kipar, kipar Marjan Keršič Belač. Jaz sem hodil k njemu, se je rekel, Marjan, tam, mislim, da je bil 6. julija, je odkritje plošče. A boš? Ja, bom. On je mislil, da mora do 6. julija končati, ne. Ampak plošče je treba vliti, se pravi, livar je mora vzeti, potem, ko on naredi iz mavca, mislim, original oziroma negativ, je mora livar vliti, potem je treba, to se mora sušiti, potem je treba to ploščo prepeljati v Berchtesgaden, jo prepeljati s helikopterjem pod Watzmann, tam narediti, štemati iz tiste stene, štiri luknje za pritrditev teh vijakov. Te luknje je treba zacementirati, par dni čakati, da se suši, ne. Če daš v mehek beton, to vse stran pade. No, ko sem prišel, ne vem, kakšen 14 dni pred tem Belačev, se rekel, Marjan, imaš fertik? Ja, kako, prav, vse še 14 dni cajt. Jaz se rekel, kako 14 dni? A veš, da mora eden uliti to. Ja, se bo. Se ti bom dal enega, ko bo to vlil. Pa res čez en teden je dal, mi je dal naslov, glih kom je slabe volje to delo Belač, no se na koncu bil vesel, se bil na odkritju tudi. Potem sem divjal k tistemu livarju, je imel glih pakiran avto, da gre na dopust. Mislim, cela familija, čovne, kolesa, vse to je imel, livarno je že zaprto. Jaz sem rekel, lepo vas prosim, ja prav, imam že zmenjen, lepo vas prosim, dajte to, no, vam dvakrat, vam bomo plačali dvojno.
pa se ni dal, ampak na koncu je le dal. Ne. Pravi, zdaj bom dan čakal, da se bo pet zakurila, ne. Se spet moral gret, to ni tako, ko bi koharju čaj pil. No in potem je res to naredil, res se potrudil, šel nekaj dni kasneje, pozneje na dopust. In potem je prišla, ki je bilo to končano, se je to ohladilo, je prišla gospa Petelinova z Minhna s svojim avtom, smo to skrili v avto, v prtljažnik, čeprav je bilo 99, ne so bile že meje zelo odprte, ampak plošča, ne, avto je bil zelo na tleh, ne, ker je to je bila težka plošča, bronasta plošča. In na hitro smo dobili potrdilo od ministrstva, da je to za tašno prijeditev. In smo jo v bistvu švrcali, ne, če smejo, nismo nič prijavili te plošče. Ne vem, kaj bi bilo, se, če bi jo zaplenili, bi jo mogli dati na vacmo. No in potem še zadnji hip helikopter, zadnji hip pod vacmo, tako da je bilo tisto dopoldne, popoldne je, bila, je bilo odkritje, je bila plošča pritrjena na, tem, na tej skali. Zanimiva zgodba, no. Kaj se vse zgodi. V tistih dneh tega, teh proslav 200-letnice smo imeli tudi v Bertesgadnu skupno razstavo dveh parkov, Bertesgaden in Triglav, mislim, zelo taka predstavitev našega parka in Slovenije. Tam le vidite na te fotografiji. Nekateri poznate, to je riba, okamenjela riba, najdena na dolino Vrat pod Triglavom. To je znana riba, ne, v Trenti rokovite, ne, že ne bledo tudi. Original je v Prirodoslovnem muzeju. Kada pripeljem kakšno ekskurzijo vsem pravim, predvsem nemškim skupinam, koliko je stara, ne, tam piše 210 milijonov let, ne, je stara. Ja, to je pač tistega časa, jaz zmerim pravim 210 milijonov in pa 21 let. Ja, kako to točno? Jaz sem rekel, 21 let je od tega, ko se je našel. In takrat se je ocenil na 210 milijonov. Zdaj treba vsako leto, še kakšno leto zran dodati, če smo egzaktni, točni. V Bertesgadnu je bila tudi velika proslava, mislim, prav tak slovesnost, akademija, na kateri so bili deželni, mislim, deželni predsednik bavarske, ministri, naš minister. Takrat so prvič igrali Vacmanovo himno. Potem Slovenijo smo pripeljali folklorno skupino France Marold. To je bilo odkritje za Bertesgaden. Odkritje. Ne? To so oni zaplesali pa peli. To je, tiste bavarske skupine so kar utihnile. Ne? Čeprav so tudi dobro, ker so bile, nastopale so tudi bavarske folklorne skupine in glasbene skupine. To je trajalo celo noč, mislim, ta akademija. Na čast, v čast Vacmanu in pa Staniču. Na tem na levi imate kratek opis Staniča na tej razstavi. Tole. Pa v zadju Triglav, na katerem je tudi izmeril višino. No, tisto leto smo odkrili tudi meteorološko postajo pod Vacmanom, pod to kočo. Meteorološko postajo, ki se imenuje po Valentinu Staniču, opazovalno postajo. Tule je vidite, tule je nekoliko blizu, ta portret oziroma grafika Valentina Staniča in kratek opis njegovega življenja, kaj je vse raziskoval v Bavarskih Alpah in zakaj, ker je bil, ker je miril višine, ne, pa te vremenske pojave, zato smo tudi to, mislim, to postajo postavili. Tisto leto so podelili tudi prvo Staničevo nagrado Nemškega planinskega društva oziroma Bavarske sekcije z Minhna. Staničeva nagrada, tako, posebna nagrada za zasluge pri ohranjanju narave in okolja na Bavarskem. In mislim, da je najprej dobil en gorski vodnik, starosta iz Bertesgadna, ki je bil večkrat na Vacmanu, potem je dobil nemški minister, potem nemški deželni predsednik, ki se je zelo zavzemal za naravo in okolje na Bavarskem. Žal se bo zdaj zadnja leta nova, enkrat pozneje dobila tudi naša gospa Petelin Niemeyer.
Zdaj pa škoda, ker veste, vse te stvari so delo takih zagnanih posameznikov. Če teh ni več, potem tudi dela ni več. In zdaj že nekaj let nagrade ni več, ne podeljuje, ker je ta gospod, ki se je najbolj trudil za to nagrado iz Nemške planinske organizacije, je že umrl. In tudi tale postaja je bolj tako šoh videza zdaj zadnja leta. Plošča pa še stoji, no, tako da ni ne vem kaj, poškodovana, oziroma še vedno vedo, kdo je bil, odkot je bil Valentin Stanič. No, istega leta, 1800, je bil Stanič povabljen, jaz se pričujem, to je slaba fotografija, ne vem koliko let stara, bomo videli boljše. Istega leta je bil Stanič povabljen zaradi zaslug pri Vatmanu, ne, je bil legenda, je bil povabljen na prvo raziskovalno znanstveno ekspedicijo, tako so imenovali, na Veliki Klek, Grossglockner, spodaj Heiligenblut. Povabil ga je njegov prijatelj, grof Hohenwart, oziroma podpornik, ki ga je pozneje tudi obiskal, ko je živel v Sloveniji, mislim, Stanič, ga je obiskal v Celovcu. To je bila slavna Salmova odprava na Visoki Klek. Stanič je prišel na vrh drugi dan za prvopristopniki. Drugi dan s tem, da je takrat torej prvi pristopniki, ne prestopniki, ampak pristopniki, so šli po temnem žlebu. V tem žlebu, da se imenuje Palavičinjev žleb, znana plezalna tura, smo jo včas plezali. Zdaj skoraj ni več ledu, ne? Je že zelo težko zaplezati, ampak prvi sponi so šli po tem žlebu, takrat so sekali stopinje na tole sedlico med malim pa velikim klekom. Začeli so pa tu spodaj z ledenika, to je ledenik, pastirci, na pastircih. Zadnji sem omenil te pastirce, pa sem zdaj še majhen ustavili po teh pastircih. No, Stanič je drugi dan za prvo pristopniki nesel po tem žlebu, strmem žlebu, ki je bil, mislim, še pred 40 leti zelo zahtevna alpinistična tura, zimska, ne, mislim, ledna. On je nesel dvometrski drog, mislim, okleščen, smrekov drog z okleščenimi vejami. Ta drog je postavil na vrhu Velikega Kleka, splezal nanj in izmeril višino Velikega Kleka. In je napisal, bil sem 2 metra više kot tisti, ki so bili prvi pred enim dnevom. To je napisal v svojih spominih. Tak je bil Stanič, ne? Neverjetno. No, torej še enkrat, nekoliko bližje, ta Palavičinjev žleb. Opa. No, tole je to. Tole je pa, če ste bili na Velikem Kleku, torej koča Adlersruhe. In tule gre normalni vzpon na vrh, najprej na mali, potem pa na velike, Adlersruhe. To je pa Palavičinjev žleb, ledenik pastirca, pastirci. Ledenik pastirci, ki se Žanč omenil, nosi ime, zdaj pastirca, ne po nemško, pastercem, nosi ime po stari slovenski pašni planini na pastircih. To priznavajo tudi nemški etimologi, mislim, avstrijski etimologi, vsi pišejo, da to ime izhaja z pašne planine na pastircih, kjer naj bi bila pred malo ledeno dobo pašna planina, ne, na pastircih, tako kot pri nas pod Kamniškim sedom, zelo pod Jermanim vrati. No, to je ta ledenik, to so Lenačičeve zračni posnetki, tole je vrh, to je ledenik, ki pa zadnja desetletja zelo drastično opada, oziroma se krajša in tanjša, zmanjšuje se. In tu spodaj so, tu spodaj imajo avstrijski arheologi zdaj zadnja leta intenzivne raziskave za ugotavljanje starosti te stare planine.
Najprej so mislili, da je to bila planina pred tako imenovano zadnjo ledeno dobo, ne, tam okrog leta 1500, 1400, 1500. No, zdaj najprej so ugotovili pred leti, da temu ni bilo tako, ampak so ugotovili po pilotni analizi, ki so naše semena, trav značilna za pašne planine, da je to bilo pred 2000 leti, se pravi, bilo slovensko ime že pred 2000 leti, to da misliti, ne. No, lani oziroma predlani so ugotovili, so našli deblo, macesno deblo, pa še par debel in so ugotovili, da gre to za planino pred 4000 leti, ne 2000 leti. Tako da je zelo zanimiva tale zgodovina tega ledenika Pastirci. Tule na desni poznate, ne, to je ta Franc Jozef Heje, to je, tle pride avtobusi, ljudje, izletniki in tako naprej. In vsi pravijo, potem smo bili na Grossglocknerju, ne, pa niso bili, to je še 8 ur je bilo včas, 6 ur dovolj tu. Pot je včasih vodila tole meh naprej, potem pa prečno, čez ledenik je bil takole še, da se spomnim, takole, tle pa na to stran. Zdaj je tako, da je skoraj nemogoče z te strani priti tok malje ledenika, zdaj hodijo glavno z tirolske strani. Kalce. No, to je sestop iz vrha, mislim, z malega kleka, tam na levi. Torej ta Franc Jozef, ki je Adlershuhe, Orlovsko počivališče. Pot iz Kajsa vodi pa tule čez ta ledenik, tule gor, ne, tule po grebenu, pa tule čez ledenik. Ledenik se pa imenuje ledenik Kotnica. In dolina pod njim, tole je dolina Kotnice in vas tule je pa Kajs, Kajce. Leta 1092 prvič imenovane kot Kajce, to piše na občinski stavbi tam. To je bila slovenska poselitev. To je ledenik Kotnica. Kötnic, pravijo ni Kötnic Glečer, ker Korošci imenujejo ledenike, ne Glečer, ampak Kes. Kes, ne zakaj. No, potem se naš Stanič doživi strašen šok, ker ga prestavijo iz Salzburga na Banjšnico, na planoto Banjšnice. On je imel štipendijo, ne, Goriške škofije in ko je, so pač potem zahtevali, da prije domov. In zdaj si zamislite šok mladega Staniča, katerem je kar vrvelo od raziskav v Salzburških gorah, da je pahnen iz mondenega Salzburga na planoto brez vode, na planoto, ki se je otepala z revščino, na planoto, kjer ljudje niso imeli pojma o gorah, čeprav se jih videli na obzorju, jih tudi niso zanimali. No in mehin si skušajte predstavljati, no, ta šok, kakšno življenje to mora preživljati, ampak on je kljub temu ostal ustvarjalec nemogočega na Banjški planoti, na Banjšicah, Trušne se tista vas imenuje. Namreč, če ni dovolj drugih stvari, jih je pa ustvaril in je tako začel pravzaprav iz nič. Ne. V tem, tam je bila taka skromna cirkev, ki danes ni več, ker je bila porušena med prvo svetovno vojno. V tem je gledal Julice, pa bolj levo, torej tam na levi, ti svetu, to je Krn, tle na desni od zadnjo Triglav, tam bolj levo še ni na sliki, so pa Karnijske Alpe. To so bile njegove sanje, Julijske Alpe in Karnijske Alpe. Živel je v tamle pod tem hribom. Na tem hribu je bila cirkev, ki ni več, tudi je bilo pa njegovo župnišče oziroma bivalna stavba. No, to je
tam blizu spomenik oziroma plošča iz prve svetovne vojne, kot dokaz, da so bile Banjšice v bistvu in tudi ta vas porušena do tal, tudi ta cerkev. To je edini ostanek Staničevega bivanja na Banjški planoti. To je nekdanja stavba nekdanjega župnišča oziroma kaplanije. Zdaj si zamislite, to bedo, Salzburg, sred tistih palač, potem pa naenkrat na Banjški planoti. Ampak on ni obupal, ne. On je ustanovil v tej hiši, je ustanovil šolo, učil otroke branja, petja, računanja, kmete na Banjški planoti, je učil umnega kmetovanja, ker je videl, da nasejo in tudi nepravilno sejo, nepravem času in tako naprej. On je bil pa zelo izobražen v teh zadevah. Ne. Bil je tesar, ker je sam sklesal oziroma stesal pa mizaru klopi za šolarje. Potem pisal je pesmi, je prevajal nemške pesmi, take prigodne za šolarje, ki je učil v slovenskem jeziku. Zanimivo, v Salzburg je bil samo nemško govoreči, ne. Prej v rojstne vasi samo slovensko, zdaj na Banjški planoti pa spet slovensko. Učil je kmete tudi zdravilnih zelišč, bil je tudi zeliščar in pa zdravilec. Ko je izbruhnila epidemija črnih koz, torej po francoskih vojnah se je zgrnilo vse še na naše kraje, od lakote, večletne lakote do črnih koz. On je iz Salzburga, ne vem, ko so si dopisovali takrat, Salzburga je dobil po pošti, je dal poslati z cepivo proti črnim kozam. In ker ni imel injekcij, ne, ni imel opreme medicinske, je ljudem, ki so imeli črne koze, prebadal kožo s trnom od črnega trna, s tistim trnom. Potem kapljal po kapljicah, da je to cepivo. In je ogromno ljudi rešil gozdove smrti ne, na Banjški planoti. To je bil Stanič na Banjški planoti. Spet ne bi bil Stanič, če ne bi pripeljal, ne pripeljal, prinesel na Banjško planoto na rameh star tiskalni stroj za tiskanje knjig, en star z Gorice. In na Banjški planoti je začel tiskati knjige, prevode pa svoje tudi, nekaj svojih pesmi. In jih je pošiljal ljudem oziroma bolj župnišča po celi takratni krajinski in koroški, kdo se je pa zanimal. Torej, si zamislite, v tej bedi je šel še tiskati knjige. Potem, ni še, ja. Večkrat je gledal tisto panoramo, ne, ki smo jo prej pokazali. Večkrat je gledal in je, seveda je sanjal v gorah, večkrat izginil za več dni. Ljudje so čudno gledali na Banjški planoti, kam so gospod zginil. Je šel pa v hribe, ne, je šel v Karnijske Alpe, da je nekaj prvih pristopov je opravil. Potem je pa neke nedelje leta 1808 je po maši izginil in ga ni bilo cel teden. Takrat je šel pa na Triglav. No in kako se je začela ta pot na Triglav? Tule vidimo Triglav. Začel je, tukaj se pa navezujemo tudi, kaj ima Stanič z Bledom, namreč na tej poti na Triglav je tudi enkrat prespal na Bledu. Torej, Triglav je bil takrat zelo redko obiskan, ne, se, to je, se pravi 8, to je bilo 8, 78, 30 let po prvem pristopu, ne, 1778 so bili prvi pristopniki, prvi ljudje, prvi štiri srčni možje. No in 30 let za njim, vmes je bilo zelo malo ljudi na Triglavu in prva leta so morali jahati ta greben med malim in velikim Triglavom. Se bom pokazal na sliko. No in Stanič je šel, takale je bila njegova pot, z Banjške planote, peš, dol do Soče, tam pri sedanjem mostu na Soči, takrat Sveta Lucija, čez most, Mavrov most, potem po Baški grapi, čez Baško sedlo, v Bohinj.
v Bohinj, tam prespal, drug dan čez Bled, pa pod Stolom, tja okrog na Ljubelj, v Celovc. Tam, tukaj le, pod gorami je sprašoval domačine, kje je najbližja pot v Celovc, ker je računal, da bi šel mimo Stola direktno. Seveda se ljudje so ga čudno gledali, ne, gospod, kako pa je tile gospod delal tukaj, se nas poznajo na gore, niso vedeli, kaj je on delal prej v Alpah. In so ga navižali okrog, se je rekel, je strašno razočaran. Po najdaljši poti okrog Dobrče je tja v Tržič, pa potem z Tržiča čez Ljubelj, potem v Celovc. Celovc je bil en dan pri svojem temu dobrotniku, grofu Hojnvartu, tam je napisal v svojih spominih, kako je vzhičen, ko je bil vzhičen, ko je gledal spet bogato knjižnico, strokovne knjige. Potem je grof Hojnvart mi podaril nov merilni inštrument, z merilno mizico novo. To je naložil in se potem zelo težko poslovil od njega. Šel spet peš nazaj, tam ni več sprašoval, kje se prije najbližje na Gorenjsko, je mahnil čez Poden, tam pod Zelenico, sem dol na, tle dol proti, po najkrajši poti mimo Stola in je potem na Bledu, mislim, da je prespal. Potem drug dan, hiter v Bohinj, tam je župnika naprosil, da mu priskrbi vodnika, ki bi ga peljal na vrh Triglava, ker je hotel preizkusiti merilne inštrumente pa merilno mizico. No in župnik mu je res zrihtal enega vodnika, znanega, dobrega, ampak trmas ga tako, kot je bil Stanič. Oba sta bila zelo trmasta. In sta prišla na mali Triglav, sta je začelo snežiti, deževati in tako naprej in vodnik ni hotel več naprej. Rekel, da je preveč nevarno. Tam sta se skregala, in Stanič je šel sam naprej, po grebenu. Grebenu jahal, ne, s tistimi merilnimi inštrumenti. No, prednji je prišel na vrh, je pa tudi vodnik prišel za njim, ker se je bal, da ne bo zaslužka, ne bo zaslužka. Kljub temu prišel za njim. Potem sta šla nazaj spet, hiter, v dežju, in sta se spet skregala, ne, od spode. Stanič je rekel, da mu ne bo toliko plačal, kot sta se zmenila, ker je pusto na cedilu. In vodnik mu je v jezi razbil mizico. Ne, to. In potem mu je Stanič rekel, vam bom povrnil, ko pridete na Banjsko planoto ali pa na Sveto Goro, vam povrnil. Je rekel, nič ne bo povrnil, vi mi kar gnar dajte zdaj. In tako sta se skregala, sta šla v sporu narazen. In Stanič je potem divjo spet čez Baško sedlo, Baško grapo in do nedelje, naslednje nedelje, do prve maše je bil že doma na Banjšicah. To je bila ta njegova enotedenska odisejada na vrh Triglava vmes. To je bil prvi, ki je izmeril višino Triglava. Žal so mu nekateri potem oporekali, da to ni, ker ni objavil tega. Čeprav je on to objavljal, svoj spominih je napisal, neko izmer višino. Ni pa bilo to objavljeno v strokovnem časopisju. In to je danes večkrat tako, ne, da odkritelji, niso odkritelji, ampak so odkritelji tisti, ki prvi objavljajo. Tudi Tesla je to doživel, ne, ko je Edison dal kradu patente. Ker Tesla tudi ni objavljal, ne. Tak je bil tudi Janez Puha, ne, fotograf, ne bleda, so mu tudi v bistvu prej objavljali, prednji on objavljal in tako naprej. To so te kar žalostne stvari. No. No, to je ta greben, med malim veliki te vi ga poznate, ampak Vlasto Kopač je narisal te prve pristopnike na Triglav, kako so dobesedno jezdili ta greben. Zdaj, če greste po tem grebenu, tega ostrega robu ni več. Ne. To je zdaj en meter široka polica, ker so sklesali, zminirali, na obeh straneh je železna, mislim, jeklenica, tako da je to v bistvu sprehod zdaj čez ta greben. Ampak prvi so morali to jezditi. Ne. To je bilo najstrašnejši del tega vzpona na Triglav, ki so ga prvi in potem za njimi do Staniča in še nekateri. Dokler niso potem, ko so se začeli množični vzponi na Triglav, to so nekoliko stolkli, tako da so ljudje lažje hodili, da ni bilo treba jezditi ta greben. Ampak podobno je verjetno jezdil tudi na Vacman, ne, tako po tistih, jaz gledam tiste skale na Vacmanu,
ne vem, kako je tam okrog splezal brez današnjih jeklenic, ki so, ki močno olajšajo. Ko je bil predstavljen Vročin, je spet začel nemogoče, tam je ustanovil, zgradil novo šolo, potem zasadil prvo drevesnico in zasadil prvi sadonak. S tem je rešil prebivalce Vročinja in okolice saj nekoliko hude lakote, ki je razsajala takrat po odhodu Francozov. Na Banjški planoti Črne koze, dolin pa huda lakota. V tej šoli je učil dijake tudi telovadbo. To je nekaj novega bilo takrat, so se zgražali, ne, zakaj morajo otroci telovaditi. On je bil pač prosvetljeni, razsvetljeni duh, zdrav duh v zdravem telesu. Učil jih je tudi plezanja po skalah nad Sočo in plavanja. Namreč, ker takrat, tako je pisal v spominih, se je mnogo otrok ob Soči, se je ponesrečilo pri plezanju ob Soči in padlo v reko in utonilo. In jih je učil plavanja in pa plezanja. Zanimivo je, kako se je sam naučil plavanja. Tako, ki je bil še kot dijak, oziroma ki se je učil nemščine, na Koroškem so šli enkrat, ne vem, v Baško jezero ali v Vrbsko jezero plavati ali pa v Dravo, no, in so si, ko niso znali plavati, mislim, dijaki, učenci, so si okrog pasu, zdaj imamo tiste reševalne pasove in tako naprej, takrat so si pa svinjske mehurje napihli, ne, in so si tako broč svinjskih mehurjev so si navezali okrog trebuha in so šli v vodo, ne. So tisti mehurji popokali in so ostali brez rešitve vode. Tako se je na silo naučil plavati takrat, ki je mogel se naučiti, ne, da splava. Tako je napisal v spominih. Bil je tudi, konstruktor, inženir v tem Vročinju. On je zelo težko gledal tolminske kmete, ki so z vozovi vozili živino v klavnico Tolmin, namreč, ko se je živina trpela na teh vozovih. Namreč, včasih je bila navada, da so živino, mislim, teleta ali pa krave zvezali vse štiri noge, pa so jih pa kuklade vrgli na voz, ne. Da niso delali težav, so bile zvezane in so ležale, ne, in to so strašno trpele živali. On kot nekdani član Minhenskega društva proti mučenju živali je takoj skonstruiral voz, s katerim so potem ljudje vozili živino v Gorico tako, da ni trpela med prevozom. Ne. Se so skice tega voza, žal nimam, kako je vse to narisal, ne, ko prives, kako stojijo in tako naprej. Ker je že takrat vedel, če se živina matra med prevozom, je stresna in tisto meso ni dobro, ne. To je že, on že vedel. No, največji tak, manj znani, njegov dosežek je pa načrt za Solkanski most. Ne tale, ki je zdaj Kamnic, katerega skačejo, ampak prej, pred njim je bil lesen most, ampak po načrtih, njegovih načrtih, izmerah so naredili tudi tega kamnitega, veliko kasneje, ker Staniča ni bilo več. Namreč Francozi so po umiku iz naših krajev so podirali vse mostove za seboj. Ne, podreti tak most na Soči pomeni odrezati sveta levi in desni breg. Ne. Eden je bil v Gorici, eden je bil v Tolminu, potem v Kobaridu, pa še tisti so bili uničeni. No in Stanič je skonstruiral oziroma naredil načrt za prvi leseni most. In to tako, da so ga z levega in desnega brega s čonom so ga vozili sem in tja, navezan ga, ne vem, kako je že bil, na tak sod, brez ene stranice, tako da je binglal tam, pa miril te višine, pa širine in tako je potem nastajal ta načrt za leseni most, ki je dolgo traja in po njegovih načrtih, teh lokih, je tudi ta nov kamniti most narejen, to malo dive, ne, še najmanj pa tisti, ki vsako leto skačejo tam, no, to Sočo, poznate to. To je bil Stanič. No, zdaj prije pa Goriško obdobje, 1819 do smrti, 47, Stanič asket, narodni buditelj humanistov.
Po postavi je bil ogromen, on je bil okrog 2 metra bil visok. To je bilo za tiste čase, to je bil velikan, to je bil hrust. Namreč takrat so bili ljudje tam 150, 160 cm so bili visoki. Ne. Poglejte Prešernovo pesem ne, o gardistih Marija Terezija. Ne. 5 čevljev merim, palce v 5 in tako naprej. To je tam 160, 170 cm. Stan je živel tam čez 2 metra. Mislim, blizu 2 metrov, ne čez 2. No, on je bil prvi, ki je v Gorici začel, on je bil kot povabljen tja, kot stolni kanonik, povabil ga je njegov nekdani dobrotnik škof Balant, ki je postal pozneje knezov škof goriški, to znan narodni buditelj. No in Stanič je bil prvi, ki je podpiral in spodbujal pisanje v slovenskem jeziku, bodi si pesmi, bodi si proze. Kupoval je slovenske knjige in tako je nastala prva slovenska knjižnica v Gorici, tudi prva knjigarna. Izmenjavo je knjige, tudi dajo svoje dohodke je razdajal za tiskanje knjig, svojih in pa drugih. In jih je brezplačno pošiljal okrog. No, to je ena njegovih knjig, to so pesmi za kmete in mlade ljudi, leta, mislim, 1922. To je on sam stiskal, mislim, to je faksimile, in je potem to razpošiljal okrog. On je imel precej veliko funkcijo, pomembno funkcijo, no, tako da je lahko kot šolski inšpektor lahko spodbujal ljudi do Trsta za pisanje v slovenskem jeziku. Zanimivo, da je v tistih letih, ko je živel v Gorici, ga obiskal Slomšek, Ton Martin Slomšek, takrat še ni bil škof, ampak je bil, mislim, da je bil, še ni bil škof, no. Ja, nižja funkcija ga je obiskal, ker sta bila, ne vem, kako sta se spoznala. Mi si sploh ne predstavljamo, v kakšnih stikih so bili ljudje včasih. Čeprav mislimo, da je to bilo nemogoče, ne, danes računalnik in tako naprej, ampak včasih so se poznali. On se je poznal tudi s Prešernom, ne, se njegove pesmi, ne vem, če jih je tiskal, ampak pošiljal jih je pa okrog. No in Slomšek ga je obiskal in Stanič ga je peljal v Gorico, ne v Gorico, v Oglej. Oglej, tam mu je na stolpu oglejske bazilike svetega Mohorja in Fortunata, mu je tako vzhičeno razkazoval Karnijske in Julijske Alpe, ne, razlagal, kje je vse hodil in tako naprej. Slomšek je pisal bo zelo spoštljivo o njem, kako gospod Stanič, kako so bili drzni in predrzni, da so hodili v tiste hribe, ne, nemogoče hribe. No in takrat sta Stanič in Slomšek sta načrtovala prvo slovensko knjižno založbo. Sicer Stanič ni dočakal, ne. Mohorjeva družba je bila ustanovljena 3 leta po njegovi smrti. Leta 1851. Ampak najbrž je ime Mohorjeva družba izhaja iz te basilike svetega Mohorja in Fortunata, kjer sta se Stanič in Slomšek pogovarjala o prvi slovenski založbi, ki je takrat nastala potem. Torej, to ni dokazljivo, ampak Stanič piše v spominih, kako sta se dogovarjala in Slomšek tudi piše v svojih spominih, kako sta se dogovarjala. Največji dosežek te, bi rekel, nenavadnosti Staničevega življenja je bilo pa, no, prej sem že omenil, da je ustanovil društvo proti mučenju živali, prvo v takratni monarhiji, potem je pa leta, mislim, da je bilo 45, samo moment, no se vse, je ustanovil prvo sirotišnico za gluhonemo mladino, gluhonemnico. Torej, mislim, da je bila do takrat samo ena na Dunaju, drugote še ni bilo. On je postal zavetnik teh gluhonemih otrok. Ta sirotišnica je bila drugi Stanečev dom, on se je tja preselil, živel z njimi, tudi pisal, ne, kakšne težave je imel. On jih je zdravil tudi z naravo, ne, z izleti v naravo jih je zdravil. Mislim, skušal spraviti v normalno življenje. Je bil najbolj srečen
ko je gledal svoje, tako piše v spominih, svoje varovance na Sveti Gori, ko jim je kazal hribe, ne, brez hribov ne mogu, pa naravo, ne, ko so bili otroci veseli, ne, so kazali veseli, ampak se kot gluhonemi niso mogli govoriti. Imel pa velike težave prav s, tem, s temi ekskurzami, ko jih je bilo treba zjutraj zbuditi, ne, da so šli. In on je imel poseben samokres, sam niso slišali, ne, če so bili gluhi, ko je strelil, ne, bi jih zbudil. Ampak potem je poštudiral, da samo ena frekvenca v tem samokresu pa se pa sliši, ne, tudi za te ljudi, in tako jih je spravil po konci. No in ta, se pravi, to je trajni spomenik Staničev, je ta gluhonemnica bila. Ni živel asket, ni vse delal sam, mislim, ko se je leta 47, ko je popravljal tamene zidove pri gluhonemnici, je prekladal ene težke skale, se je pretegnil in čez 3 dni zaradi notranjih krvavitev umrl, star 73 let. Ne bi, najbolj bi še živo, ne. Čeprav so takrat ljudje zelo zgodaj umirali, ne. Stanič je bil pa prvič je bil zelo velik, drugič hrust, in če se ne bi pritegnil, bi nedvomno še vedno živel. Ne. Še en čas živel in bi morda tudi doživel Mohorjevo družbo oziroma stanovitev Mohorjeve družbe. Se pravi, za te otroke je dobesedno izgorel, ne, in umrl tudi za te otroke. Kot velja za velike ljudi, mislim, za male ljudi, da jim postavljajo mavzoleje, za velike ljudi pa zadošča kamen in ime, tako tudi Stanič nima niti kamna, ima samo ime. Tam, kjer je bil pokopan, že davno ni ničesar več, to je v Gorici, je bil potem mestni park, Italijani potem so to sploh podrli, splanirali, tako da danes pravzaprav nihče točno ne ve, kje je pokopan, približno vedo, no, tam, kjer je park, kje bi lahko bil. Ampak nič hudega, ostalo je pa njegovo ime. Ne. Hvala lepa. Morda sem še kje pozabil, lepo prosim, ja. To ime na pastirci. Ja. Zdaj, a je to res slovensko ime, a je to kensko ime, ker če je to ime staro več kot 2000. Ja. Slovenci smo sem prišli šele v 16. stoletju, ne? To, zdaj, a je to kensko ime ali samo... Lahko pa, da smo že prejeli, ne? Tudi. Ali pa so bili ljudje, ki so govorili podobno. Ja, se ne ve. Ja, ja, seveda. To je uganka, no, to je skrivnost. Je pa zanimivo, ne, zanimivo kaj. Čeprav moram reči, ne, da to je pa že drugo poglavje, da je ta germanizacija, ne, visokih tur, je bila tam okrog leta 1500, ne, kjer so mislili, da je prvi podatek z tega ledenika, je bila že zdavne končana, ne. Je kaj je bilo prej, pa ni nobenih podatkov, ne. Prvi zapis o velikem kleku je z leta 1553 tak kartograf Lacius je napisal Klekner, ne, Klokner, o, Klek, Klekner, Glökner, pa so hmaj za tisto zapisal Glogner, Glogener, Klekener in tako naprej. Kaj je bilo pa prej, pa ne vemo, ne. Tudi je napis na isti karti, so te ture, visoke ture, tam ko smo šli na ekskurzijo, sem to povedal, niso po Nemčji. Je pa res, da so ponemčena nekdanja slovenska imena, ne pa obratno, ne, nismo mi nobenega nemškega imena uspeli posloveniti na Koroškem, do zdaj ne. Je pa zanimivo vprašanje, ja, kaj, čeprav imamo veliko keltskih korenin, ne, to je pa tudi res. Ja, tudi, prosim, ja. No, mislim, da po leto dni po njegovi smrti se je rodila na Katrin Stanič, aha, ki bi napisala eno pesem Soča vode je šumela, ne. Aha. Zdaj ne vem, a je kakšna povezava s tem Staničem? To pa ne vem, to pa ne vem. Oba sta pa iz tega področja. Ja, ja, penala, se tem jih je velik Staničev, velik. To pa ne vem, ja. Soča voda je šumela, ja. Se to je narodno, ponarodila, prosim, ja. Mogoče vi, kdaj
Mislim, da je to po vojni. Po drugi, ja. Mislim, no, lahko pa so bili kakšni navdušenci tudi že pred vojno. Ampak mislim, da bolj po vojni, ker je tudi takrat Staničev zvetišče po Triglavu, ne, na vrhu Triglava, Staničeva koča tudi, ne. Prej je gospod omenil, ne, da se je prej imenovala Dežmanhaus, ne, po Karlu Dežmanu, ki se mu najbolj mu delamo krivico, ne, enostransko, ker je bil to prej Drago Dežman, ne, iz Idrije, velik raziskovalc, velik znanstvenik, ustanovitelj Kranjskega deželnega muzeja, sodobnik Krana Levstika, med najbolj agilnimi mlado Slovenci je bil, ampak je potem prišel spor z Levstikom in Levstika je odžagal, kot se temu pravi vse, kar je bilo njemu, ker je segalo čez njegovo glavo in potem je Dežman iz protesta prestopil na nemško stran, ne, in se je podpisoval kot Desman, pa kot prej bil Drago, zdaj pa Karl. Karl, ampak znan arheolog, ne, pa veliko istorijo za zgodovino, za ohranjanje zgodovine na Krajinskem, predvsem Ljubljansko barje, ne, on je začel prvi skopavati in pa deželni muzej je njegovo delo, ne, še danes Narodni muzej. To je Dežmanovo delo. Pravljica za drogo, ne? A ja, seveda, ja, ja, tudi, tudi, on je pravljico za drogo, ne, to poznate, je on objavil v Leiberger Zeitung, ne, kot pravljico iz Trente oziroma Bohinja in potem je ta Rudolf Wambach je potem upesnil v, v to, po, oziroma, ja, to pesnitev, no, o Zlatorogu v nemškem jeziku. Da je na Bledu, ne, tudi pisal. Ja, Bamba. Hotel v Trsti, bila celo tablica. Hotel v Trsti, ja. Gospod ve, ki bi pisal gor, da je tu napisana, bila napisana, ali pa napisana pesem o Zlatorogu. Del pesmi je tles ne, nedvomno napisal, celo pa najvešče. Kdor je bil gost, v tem hotelu je dobil tudi izvod knjige. Izvod. Ja, ta knjiga je šla do te zadnje izdaje, ki je v slovenščini šla, oziroma v slovenščini nemščini v Minhnu, bila čez 120 tisoč izvodov, ne, bilo, to je bilo nenavadni uspeh, založniški uspeh tudi, ne, Zlatorog. S tem, da je Bambachu, tudi Dežman je ohranil ta slovenska imena noter, ne, Triglav, Soča, Soča ni bila Izonca, ne, bila Soča, pa Jerica, pa tako naprej, ne, to so, to je ohranil Bambach pa tudi, ne. Bambach je bil pa učitelj nemškega jezika v Trstu, čeprav je bil doma z Turingije, v nekdanji vzhodni Nemčiji, Turingija, tam Leipzig, pa tam okrog Jena, Bambach. Po njemu se imenuje tudi prva koča v Trenti, ne, planinska koča, Bambachova koča. Si ti kdaj zasledil v teh prevodih imenov, ki so včasih čisto mevžga, ne? Da so grozi zelo filmi veliki zvonar. Ja, to sem zasledil, ja, sem, se, sem tudi en članek napisal, ker sem se zgrozil ob tem. Namreč to je, bi rekel, šlamastika naših prevajalcev, ker ne poznajo prvotnega slovenskega imena. Mi imamo svoje ime, veliki klek, tako kot imamo recimo za Bad Kleinkirchheim svoje ime, mala cirknica, ne cirkvica, so prevajali potem v cirkvico. Cirkvica, ne cirknica. In jasno, dobeseden prevod je veliki zvonar, ali pa veliki, ja, veliki zvon, ali pa veliki zvonar. To je šlamastika, to je, jaz sem se zgrozil, ko so to začeli pisati. In še danes pišejo, ne, boljše, da tega sploh ne bi, ne, to kaže na svojo neizobraženost, ne živzga. Sicer pa nas vidjeli naslednjič v sedmih.